Audiovizualni rekviem, impulz, to je moj stol, na katerem sedim, ko nastopam. Tu je Primoža Teramin, ki ga igra med tem, ko jaz govorim poezijo. Tu so njegove aparature, s katerimi čara audiovizualne matrice. Metafizika tega projekta na najvišjem nivoju. Tu je maska, ki jo uporabljava. Moj cilinder, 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 cilinder. Prihaja Primož in znova bova začela z vajo. Razmere na vesoljskih poteh so več ali manj brez posebnosti, razen rojstva novega osončja v meglici IC-289, katerega sevanje pa bo danes do nas prišlo komaj čez 2 milijardi let.